Na sejmu Narava zdravje nam je Doris Kukovičič iz Energetike Ljubljana povedala, kaj bi bilo, če ne bi službe holdinga in mestnih služb Ljubljana vsak dan opravljale svojega dela. To smo si lahko tudi nazorno ogledali. Ponovno ste na sejmu Narava zdravje. Zakaj? Res je, ponovno smo oziroma tradicionalno smo na sejmu Narava in zdravje, vendar ne samostojno kot Energetika Ljubljana, ampak v sklopu javnega holdinga Ljubljana in javnih podjetij, torej mestnih služb, javnih podjetij, ki delujejo v dobro mesta. Zakaj smo tu? Zato, ker vsa podjetja v mestu Ljubljana, ki delujemo pod okriljem holdinga oziroma pod mestno občino Ljubljana, postavljamo določene stebre družbeno-okoljskih praks. Torej, to, kar mi izvajamo v dobro občanov, je pomembno. Ljubljana skrbi za ogrevanje, Snaga za urejanje ravnanja z odpadki, vodovod, kanalizacija, da imamo pitno vodo in pač primerno urejeno kanalizacijo, skratka in ostala podjetja, ki upravljajo svoje delo. Zakaj smo tukaj? Najbolje prikazujemo v virtualnem videu in sicer na način, kaj bi bilo, če mi, naša podjetja, ne bi upravljali svoje službe. Pod sloganom povezujemo najboljše, tako povezujemo naše družbeno odgovorne prakse, seveda tudi z ravnanjem občanov. Kako? Predlagam, da si pogledate v videu. Kaj pa se da videti v tem videu? Videti se da, kaj bi bilo, če nas ne bi bilo. Torej, kaj bi bilo, če ne bi imeli daljinskega ogrevanja? Kaj bi bilo, če ne bi skrbeli za javni prevoz? Kaj bi bilo, če ne bi skrbeli za odpadke? Torej, kaj če? Pa gremo pogledat. Beba. Tukaj boste pa zdaj videla prezentacijo, kako bi bilo v Ljubljani, če javni holding in njihova podjetja ne bi opravljali dela tako, kot je treba. Se pravi, ne bi odnašali smeti, ne bi bilo pitne vode, elektrike. Pol pa pokaže v bistvu, kakšna je pa zdaj situacija, ko te podjetja skrbijo za vse, kar je nam v bistvu samoumevno. In ta očala mi bodo pri tem pomagala? Ja, s temi očali boste videla, v bistvu se lahko obračate levo, desno, gor, dol in vidite vse okrog, ker je pač to virtualna realnost. Tako da se predstavljate, kada ste tam sred Ljubljane. No, pa gremo v Ljubljano. Hvala. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Vi ste znana oblikovalka čevljev, danes pa imava v roki vezalko. Zakaj je vezalka? Vezalka je nek simbol zavezovanja, to se pravi zaveze k nečem in povezovanja med sabo. To se pravi danes vezalka, zelena vezalka, simbolizira to, da smo v bistvu vsi povezani v to družbeno in okoljsko odgovornost, da je vsak posameznik v bistvu začetek te zgodbe in potem družba kot celota in seveda podjetja, ki za to skrbijo, da je okolje lepše. Ja, vsi skupaj si prizadevamo za lepši danes in boljši jutri, kaj ne, Alja? Res je in vse se začne v bistvu pri posamezniku. Mi smo tisti, vsak posameznik je tisti, ki skrbi za to, da je vse lepše, da varuje okolje, da ločuje odpadke, da recimo gre v trgovino z vrečko iz blaga, da pije vodo iz pipe, da nosi s sabo pač stekleničko in potem se to pač vse, kar gre iz nas, gre na druge ljudi, potem na družbo in seveda na koncu vsa podjetja, ki skrbijo za to, da nam je lepo,
mogoče se tega ne opazi, recimo, da odpadke nekdo odpelje, ne, nam se zdi to samoumevno, ampak tukaj zadaj so podjetja, ki za to skrbijo in vsi skupaj smo v bistvu ene vezalke, ki smo med sabo povezani za to, da je ta svet lepši. Kako pa sodelujejo obiskovalci? Obiskovalcem sejma na različne kreativne načine zavezujemo vezalke na čevlje, v lase, na roke, pač na različne načine, da s tem pokažejo neko pripadnost temu, da se zavedajo, da je pač treba skrbeti za okolje.